Ko drugi mirujejo med reprezentančnim premorom, je bil čas za tekmo 12. prvenstvenega kroga, ki je bila v prvotnem terminu preložena zaradi obveznosti edinega slovenskega predstavnika v Ligi Evropa. Z gostovanjem v Velenju so zdaj vse ekipe na istem izhodiščnem položaju. Prednost naše vodilne ekipe pa po novi zmagi in učinkoviti predstavi pred prvimi zasledovalci znaša 7 točk. Na velenjsko igrišče se je šlo brez poškodovanih Trajkovskega, Vilerja in Radana, kazen zaradi izključitve in 4 rumenih kartonov sta morala prestati Mezga in Filipovič. Zraven pa sta bila reprezentanta Handanović in Mertel, ki jo je na stadionu čakal dr. Vasja Kruh in po zadnjem sodniškem žvižgu odpeljal nazaj v ptujsko bazo izbrane vrste. Zadeli smo 3-krat in fanti se zaslužijo čestitke, čeprav tekma ni bila lahka in je rezultat relativno visok. Pri izključitvi oziroma po izključitvi smo pa imeli izredno veliko prostora in bi v nekem trenutku človek pričakoval, da bomo še kažno od teh mnogih priložnosti izkoristili. Začetni del dvoboja je minil v znamenju brezhibnega izpolnjevanja obrambnih nalog na obeh straneh. Malo je bilo prostora za napadalne akcije. Najprej so uspeli priti do zaključka Velenčani, po akciji po desni strani in povratni podaji po tleh Rotmana v kazenskem prostoru do Klinarja, ob njegovem udarcu pa uspešno posredovanje Handanovića. Toda niti igre so ostale ves čas v mariborskih nogah. V tej akciji sta Lesjak in Cvijanović prenesla žogo do Tavareša, ki jo je v kazenskem prostoru uspel sprejeti, udarec ob obrambni blok Berka, žoga pa ob vratnici v kot. Domači nogometaši so težje našli pot do vrat. Odločali so se tudi za udarce z razdalje. Kot v tem primeru Klinar, žoga se je od prečnika odbila čez gol. Potem pa se je v naslednji obetavni akciji znašla v rodarjevi mreži. Tavares je opravil prvi del naloge, ko je odzel žogo Stojniču pred velenjskim kazenskim prostorom, sledila je imenitna podaja čez sredino proti Volašu, ki je prišel do soočenja z vratarjem Savičem, ga preigral in mirno zatresel mrežo. Še enkrat so do odmora zapretili gostitelji. Žoga se je po predložku v kazenski prostor in posredovanju Handanovića odbila do Mujakovića, njegov poskus pa je onemogočil reprezentančni vratar, končalo se je s kotom. Pred odhodom na odmor še obetavna situacija, ob kateri je kazalo na povišanje vodstva. Lesjak v hitri akciji na levo stran do Cvijanovića, ki je ob prodoru v kazenski prostor nesebično podal v sredino do Volaša, ob njegovem udarcu pa žoga mimo leve vratnice. Tudi v drugem polčasu ekipa v rumenem konkretnejša, z uspešno izpeljanimi akcijami. Pri ogrožanju vrat pa znova v ospredju Volaš in tokrat je povišanje vodstva preprečil domači vratar. Ibrahimi iznajdljivo po tleh do Volaša, ki se je na robu kazenskega prostora spretno otresel spremstva, ob udarcu z levo nogo pa uspešno posredovanje Savića. V 69. minuti so Velenčani ostali z igralcem manj. Črnčič je najprej spretno preigraval v kazenskem prostoru, v nadaljevanju akcije pa skušal izsiliti 11-metrovko in sodnik Vehar je njegovo potezo kaznoval z drugim rumenim kartonom. Rudar do konca tekme z 10. Dogajanje pa podobno kot ob razmerju moči 11-11, s podjetnejšo igro gostujoče zasedbe. Vse več je bilo prostora za napadalne akcije in končni rezultat bi lahko bil izražen še z višjo razliko. Med nizanjem napadov je podal Milec, Volaš je ušel branilcem, si priboril položaj za udarec, toda v zaključku ni bil dovolj natančen, žoga je šla čez gol. Naslednjič pa brez milosti. Žoga drugič v velenjski mreži. Znova ob odličnem sodelovanju napadalne naveze. Tavares v vlogi asistenta, Volaš realizator. Tavares je filigransko natančno podal z leve strani, Volaš pa ob vratnici usmeril žogo v mrežo.
Čeprav so se iztekale zadnje sekunde, je ostalo dovolj časa za še en zadetek. Velikonja je spravil žogo do Vološa, ki je ušel čez domačo polovico igrišča, akcijo je spremljal Velikonja, dvakratni strelec se ni odločil za samostojni zaključek, ampak nesebično podajal do Velikonje, ta pa je popeljal žogo v gol za potrditev zmage s 3-0 in povišanje prednosti na ligaški razpredelnici na 7 točk. Ja, sigurno da smo zadovoljni. Smo šli s to željo da povećamo prednost na 7 i to nam je uspjelo. Kar se tiče šans, res sam imao danas šanse in soigravci su res naredili vse da zadenem. Na sreću sam dvakrat zadeo, a potrudio sam onda tudi ostale dve priložnosti iskoristim drugič. Važno da zmagamo, važno 3 točke. Mislim da je Eti bio bolji priložnost i sam ga nagradio za šprint i hvala Bogu 3-0. Pred novimi prvenstvenimi pa najprej povabilo v Ljudski vrt na pokalno tekmo. V sredo ob 18. proti Zavrču za potrditev napredovanja v polfinale pokala Hervis. Ja, res je, pač zdaj se moramo obrniti že tako na novo tekmo. V sredo prihaja Zavrč. Jaz mislim, da v bistvu tekma bo težka, vemo, da so v pokalih se dogajajo tudi presenečenja, ampak mi bomo vse naredili, da do tega ne bo prišlo, igramo doma in doma moramo pokazati, kdo je gazda v Mariboru.